2011 je bilo v Leibnizu, v Avstriji, Evropsko veteransko prvenstvo. Ker sem že v tej starostni kategoriji, že nekdaj sem razmišljal, rad imam izzive, sem rekel, tudi to bi rad probal in sem se že nekaj časa hotel deležiti za take prireditve, ker je bilo, večkrat je bilo v, bilo je v Nemčiji, bilo je v Franciji, tudi lani v Poreču, ampak je tudi to nekaj stane, nekaj je treba sam kriti stroške in no, zdaj je bilo pa res nas blizu, sem rekel, pa bom šel, pa bom probal. Všeč mi je tudi zaradi tega, ker je danes gre judo, je tudi Slovenija postal vrhunski šport. Že od nekdaj je, ampak tudi v Sloveniji smo zdaj dosegli ta nivo in veteransko prvenstvo pa vse ni toliko tist, kar je v vrhunskem športu, zdaj je toliko važen, kar je denar, kapital. Če nimaš denarja, ne moreš uspeti. Tukaj je pa vse en tist, ne gre se za neke olimpijske kvote, ne gre se za neke bogate nagrade. Še vedno je judo na vrhunskem nivoju, še vedno je tekmovalnost na vrhunskem nivoju. Ti športni duh se mi zdi, da prav v bistvu tega sem prav tam videl. Pride ljudje, ki so z različnih koncev Evrope, vsi imajo radi šport, s katerim se ukvarjamo, vsi želijo uspeti, ni pa to tisto, tako kot je danes nekemu vrhunskemu športniku, v bistvu preživetje. In ni tiste borbe za preživetje, ampak je v vsaki borbi je nasmeh. Jaz sem se odložil tekmovanja kot brez pričakovanja, želel sem se enega izziva več. Bom probal, vedel sem, da so recimo v določenih delih Evrope so ta tekmovanja zelo cenjena, recimo bivše Republike Sovjetske zveze, oni se prav sestavijo reprezentanco, grejo na trening kempe, na priprave pred tekmovanjem. Pravi zbor imajo, kdo sme iti na takšne tekmovanja in res pošljajo najboljše, vsaj tako. Sem dobil občutek, pridejo opremljeni z vso opremo, vsi v reprezentančnih trenerkah, s trenerji, fizioterapevti, spremljevalno ekipo, v polni zasedbi. Tako da, pač prijavil sem se, poznam tudi ekipo, ki je organizirala tekmovanje, tako da je bilo tudi neke vrste izlet in obisk ljudi, s katerimi v drugih primerih sodelujem ali pa delujem. Glede samega tekmovanja, poklope se je, uveč imaš športne sreče, veliko so mi pomagali izkušnje, se pravi, mi se je pokloplo. Okay. V bistvu je bilo takole, včasih smo živeli z družino Celju, kjer sem obiskoval osnovno šolo Frana Roša, v prvem razredu seveda so šolci, judo je na šoli, gremo, smorak, gremo, mi smo tako par mesecev hodili seveda v tistem obdobju, eni men pa ni več. Jaz, v bistvu, koliko se spomnim, takrat je bilo napovedano, da naslednji trening bo pa prvi izpit za pas in je bilo toliko strah tega izpita, da nikoli več nisem šel na judo. In potem, ko sem se vpisal v gimnazijo, sem dobil sošolca, ki se je ukvarjal z judom. Mislim, da je celo sem omenil, da sem pa tudi jaz enkrat probil in potem malo tista beseda, si upaš ponoviti, si upaš spet. Tako sem rekel, pa dajmo, bom probil, sem se takrat vpisal v bistvu drugem letniku, že skoraj spet en začetniški tečaj. Ker sem že bil, recimo, močnejše postave, pa tudi neke motorične sposobnosti, nisem bil več kot otrok, mi sem dosti hitro napredoval in sem tudi zato verjetno imel dovolj volje, da sem nadaljeval, ker preveč kot je vseh teh športih, nas je bila skupina 30-ih na teh treningih začetnega tečaja, od tistega skupine sem samo jaz in skoraj vsi, ki smo v klubu, se včasih spominjamo po eden ali pa celo dobeden od takšne skupine ne ostane. Ne. Potem se pravim, v
hitro sem napredoval, pospeval mi je dosti hitro, ker sem bil že pač med starejšimi, sem dosti hitro priključil ekipi tekmovalcev, zato sem tam spet mogoče zaradi tega malo hitreje lahko napredoval, ker so pač okoli mene bili tekmovalci, ki so že imeli izkušnje, znanje in pač črpaš neke vrste boj za preživetje znotraj neke skupine. Če hočeš tam uspeti, moraš mogoče malo več energije vložiti. Tako da sem bil po 2 letih, sem se uvrstil na svetovno mladinsko prvenstvo v Egiptu, pa potem leto zatem na evropsko mladinsko prvenstvo. Kasneje sem pač šel študirati v Ljubljano, se tam iskal, kje bom lahko treniral, ampak vsem te, čeprav smo ena velika družina, vsem te tam jemljajo kot tujca v klubu. Ti si iz celjskega kluba, nekot za prestop se nismo takrat še tukaj odločali. In tam se je potem malo zgubil vse skupaj, nisem več niti treniral na tako vrhunskem nivoju, niti tekmoval, seveda posledično ni bilo rezultatov takšnih, ampak nikoli nisem čisto zapustil juda, vedno me je zanimal, potem sem začel od drugih, ne tukaj tekmovalno, ampak se ukvarjati z drugimi deli juda, z otroki sem delal sem kot trener z vrhunskimi tekmovalci, dobro, čeprav malo kasneje sem se kot sodnik, kar še vedno delam kot sodnik. Se pravi, velik izziv mi je, hočem še bolj, en od rekel v našem športu je, judo lahko se učiš celo življenje, nikoli ga ne moreš poznati popolnoma in je še polno takšnih stvari, ki jih želim spoznati, vedeti, en del tudi prenesti na ostale, ker mislim, da vsaj Sloveniji judo ni dosti poznan oziroma razumljen v takšnem bistvu, ki bi ne bil. Dosti se govori zdaj o teh rezultatih pa naših vrhunskih judoistov, ki se predstavlja judo kot eden pač od športov. Ja, pa vse mislim, da imamo en del tizga, ko nas loči malo od drugih športov, kar se malo zgubla zadnje časa. No. Kar se moje karijere tiče, v bistvu tu nadaljujem, da želim si več izziv, želim probati. Tekmoval sem slovenskem merilu dovolj, osvojil kar nekaj medalj. Poskusil sem se v mednarodnem prostoru, da tako rečem, par let sem bil reprezentant. Zdaj pač malo starejši, poskušam pač na veteranskem prvenstvu, sem si želel to lahko zdaj v klubcu naredim. Verjetno tudi bilo zadnjič, ker dvomim, da lahko še ponovimo. Zdaj delujem kot sodnik, imam neke motivacije, želje postati še boljši na tem področju. Delam na področju organizacije tekmovanja, pri vsakem tekmovanju sodelujem, ki se organizira v Sloveniji. To izgleda se poznalo tudi, ker sem me večkrat Svetovna judo zveza povabi na ta največja tekmovanja. Sodelujem pa v računalniški ekipi, ker poteka celo vodenje tekmovanja, pa recimo sodniška komisija ima pogled v počasne posnetke raznih akcij. Malo sem združil, v bistvu, da se tudi drugače ukvarjam z računalniki, pa poznavanje juda. Tako da dobim, da je tudi vabila in dobim v pogled v vrhunski judo tudi z backstage, ali kako bi rekli, z organizacijskega stališča. Karjera za naprej, kot sem rekel, vse si želim probati. Leta 2012 je Evropsko prvenstvo v Katah organizirano, v Kopru, kjer sem tudi bil pred kratkim povabljen. Upam, da se bo najdel čas. Bolje je, časa je bolj malo, ker se je treba spet pripraviti. Pa cilj mi je pa predvsem to, da ljudem povem, da judo ni tisti bav, da se mi ne tepemo, ampak se borimo prav tako, kot mogoče na košarkarski tekmi se ena ekipa proti drugi bori s ciljem doseči boljši rezultat kot nasprotna ekipa v okviru naših pravil, ki so pa postavljene tako, da so čim bolj prijazna oziroma da onemogočajo vsako poškodbo,
da pač boljši zmaga, ker mislim, da je bistvo vsega športa. In ta stereotip je mogoče še vsaj v našem prostoru še malo prevečkrat, da mi se pa tepemo tam in da to so, da je to nek kvazi šport tam iz vzhoda. In tem, ko pa v tujini smo pa Slovenci trenutno kar velik fenomen in se govori o nas v Tokiju, v Amsterdamu, v Angliji, dosti več kot mogoče v Sloveniji, o slovenskih judoistih. Kak je trenutno judo v svetu, ali pa kako je bil? 1882 je bila ustanovljena prva judo šola, mogoče se to sliši, da niti ni tako strašna zgodovina. V Tokiju 1882 profesor Jigoro Kano, športni pedagog, manjše rasti, na kratko, pač v tem vzhodnem svetu je že tako borilne veščine oziroma še iz tistih srednjeveških časov samuraje, pa še prej iz Kitajske, iz Tibeta, 2000 let nazaj, ti Shaolini, menihi, ki so že na tem ta način vadili, pač, da so se branili pred roparji, napadalci, prepovedana uporaba orožja zaradi religije ali pa osebnih kakšnih razlogov. In on je raziskoval te športe, tudi sam poskušal več teh športov, jiu-jitsu, pa mu ni bilo pogodu in je pač rekel, zbral bom tehnike, ki so predvsem samoobrambno naravnane, se pravi, pri judu sicer imamo udarce, ampak se uporabljajo samo v katah kot za prikaz tehnik. In se ta judo potem eksponentno rast imel, tam vedno več članov je bilo, če preskočimo zdaj to obdobje, rasti 1940 tam okoli, v tem obdobju je že Jigoro Kano bil osebno zelo dober prijatelj z Kobertenom, ki je bil pobudnik oziroma organizator novodobnih olimpijskih iger. In sta se že takrat so se dogovarjali, ker je judo, vemo, da je pogoj, da pride se vrsti nek šport v olimpijski šport, res množičnost, razširjenost po celem svetu. In judo je to dosti hitro dosegel in je kot prva borilna veščina bil uvrščen na olimpijske igre leta 64. Še vedno mislim, da še vedno se širi, še vedno številčnost raste. Po celem svetu, kot zanimivost, mogoče v Atenah nastopa, ne vem, 200 in koliko držav je bilo udeležen, kot tega jih je, spet ugibam, ampak med 30 in 40 držav je imel za svoje nosilce zastav judoiste. Tukaj v svetu dajo pomena judo oziroma prej so razumeli, kot, kako razširjen, pa koliko res vse stranski, oziroma da je res za vse in da res lahko vsak ni toliko finančno, vsaj za začet ni toliko finančno zahtevno in je res razširjen po celem svetu. Za razliko od nekaterih drugih borilnih veščin imamo tudi to srečo, da je dosti enotno ostal, niso se neke podzveze sestavljale in so pravila enotna. Terminologija, recimo, se tudi izhaja še iz japonščine, tako da lahko pridem na trening v Afriko, kamorkoli in bom z lahkoto upošteval navodila trenerja, pa izvaja, kar mi bo rekel, ali pa grem jaz trening voditi v Južno Ameriko in bom tudi z lahkoto bojo vsi vadili. Pravila so znana, po celem svetu enaka, tako da je res ogromna organizacija postala in Slovenci smo se zadnja leta precej dost močno in aktivno vključili v to širjenje. Judo je že bil na področju bivše Jugoslavije precej močen, tudi tekmovalno, vsaj v Evropi, pa tudi v svetu. Po osamosvojitvi nekaj let trajala, ma ne bom rekel kriza, ampak nek priključek je bil težek. V Evropi že težko naštejem vele sile, še vedno, ker od tam izhaja Japonska, je vele sila,
ampak so takoj zraven Koreja in Kitajska, v Evropi Nemčija, Francija, spet težko izpostaviti, Rusija, v bistvu vse bivše Sovjetska zveza, republike, težko izpostaviti enega. Svetovno prvenstvo lahko postreže z toliko različnimi nosilcimi medalj, da, da je mogoče presenetljivo pol. Slovenci pa predvsem zadnja leta, tle od zadnjih 10 let, dosegajo res vrhunske rezultate, ki so spet veliko bolj cenjeni pa prepoznavni v svetu kot pri nas. Na nedavnem Grand Slamu v Tokiju, ki ga lahko primerjamo z Wimbledonom v tenisu, je recimo, so samo tri države so osvojile zlate medalje. To so bile Japonska, Rusija in Slovenija. In v Tokiju poznajo ljudje, milijon, vsaj milijon ljudi pozna, kje je Celje, prav zaradi judoistov, vejo, kje je Slovenija, zaradi judoistov. V Franciji, kjer je 2 milijona registriranih tekmovalcev, recimo zelo močno žensko reprezentanco, imajo predvsem močnejšo še kot njihova moška reprezentanca. Oni so pred časom prišli v Celje samo trenirati. V Celju se organizira evropski pokal, ki je recimo v svetovnem merilu drugorazredno tekmovanje, ampak ravno zaradi tega, ker zdaj poznajo Celje in Slovenijo, da se tle dela vrhunski judo prihaja sem na treninge, pridejo na ta evropski pokal, ki recimo točkovno ne pomeni toliko za dobene, tudi za olimpijske kvalifikacije ni, ampak prav zaradi tega, ker želijo napredovati, pa vrhunski judo spoznavati, kar ga poznajo, ampak vejo, da je tle prostor, kjer se zdaj to dogaja. Tako da smo dosti bolj tujini trenutno cenjeni, prepoznani Slovenci in od tega predvsem ljubljanski pa celjski klubi trenutno, predvsem judo klub Semkaku, ki ima res zasluženo spoštovanje, mogoče samo tam, ki res cenijo judo in to je Japonska, Francija in takšne podobne vele sile. Tam je judo trenutno, v Franciji je bilo avgusta svetovno prvenstvo, 5 dni je trajalo, karta je bila v povprečju 80 evrov na dan in razprodana dvorana 6 mesecev pred začetkom tekmovanja. Za Tokio nimam podobnih nimam podatkov, ampak brez problema trdim, da je bila dvorana razprodana vsak dan prvenstva že krepko pred začetkom. In je, zdaj, pred kratkim sem bil v Amsterdamu na enem tekmovanju, pač pomagal pri računalniškem vodenju tekmovanja in smel priložnost poslušati en pogovor, kjer so se predsednik Svetovne judo zveze in športni direktor, pa še neki pomembnih ljudi v Svetovni judo zvezi pogovarja prav o Slovencih, koliko jim uspe, koliko so tako mala država, pa zdaj, ko v bistvu tako poznam ozadje vsega, se tudi sam čudim, koliko je možno, da teh par punc in še manj fantov počne dela stvari, dosega take rezultate, ki je v Franciji tisoče ljudi od zadih in med tistimi izberejo tistih 5 najboljših, ki pač zastopajo njihovo državo. Mi pač imamo teh 5 ali pa 8 oziroma 10 tekmovalcev, ki se lahko z lahkoto kosajo s komerkoli na svetu. V bistvu smo menili, je judo je postal športni biznis in judo je res razširjen po celem svetu, milijoni ljudi se ukvarjajo z judom in seveda je tle spet prostor za biznis. In, ja, kimono je sestavni del, v bistvu, ravno zaradi tega je mogoče tukaj razširjen judo tudi v vseh delih sveta, ker ni toliko drag. Ena kimona, osnovna, takšna, zelo preprosta, par evrov, par 10 evrov, recimo, je že v bistvu to skoraj vsa oprema. Vse, kar zraven rabim, v bistvu so stvari, ki jih že imamo, kakšno brisače, copati in to je to. Drugo je vrhunski judo, kjer pa si nasproti stojita 2 vrhunska tekmovalca,
kjer je pa mogoče bo odločile malenkosti, pa potem, ker so vložki ogromni in se tudi ne prepustijo na ključu raznih malenkosti. In tukaj proizvajalci zdaj delajo vedno boljše kimone, ki se boljš prilegajo telesu, ki eno obdobje je bilo celo, ki so potem šli v to smer, da so onemogočili nasprotnikov prijem, kar se je hiter zatrl strani Svetovne judo zveze, seveda, ker je nešportno onemogočati na ta način vsaj nasprotnika. Tako da so zdaj še malo postrili ta pravila glede materialov in je strogo določena trdota, koliko je določeno del prešic, dolžina rokavov, to je že tak več časa določeno. Tako da trenutno je zelo poostren ta del na tekmovanjih pod okriljem Svetovne judo zveze je dovoljeno tekmovati samo v kimonah, ki so jih oni odobrili, podobno na Evropski judo zvezi in to je nekaj teh proizvajalcev. Takšna kimona je bolj, spet če primerjamo z drugimi športi, ni takšen strašen strošek, ker je to med 200 in 300 evri, recimo en vrhunski judogi, kot se imenuje celotni komplet. Ni takšen strašen strošek, seveda tekmovac potrebuje najmanj dve za tekmovanje, pa še kakšno rezervno za, pa še vedno nismo čez 1000 evrov, kar je recimo v enem smučanju, en komplet smučk. Pa če se ne motim, sem ga slišal, da po 30 parov jih porabi en vrhunski smučar, tudi na leto lahko. Zapravi, mogoče je to tudi razlog, da smo tukaj razširjeni, ne mi, ampak judo na splošno, na svetu. Pa bistvo športa je takšno, da je res ni specialno samo en del telesa, ampak strogo, da bi bilo to neko ciklično gibanje ponavljajoče, kot je mogoče pri nekaterih atletskih disciplinah. Razgiba se celotno telo, ker imaš nasprotnika, se pravi tudi z zunanjimi vplivi. Nauči se nadzorovati svoje telo boljš kot se ga prej. Mogoče tudi s tem nasprotnikovo telo razgiba se vsak del telesa. Druge pozitivne stvari, ki so tudi neki projekti, ki so pa počas zamrli, so pravilno padanje. Ja, mečemo se in da se nikoli nič ne zgodi, je treba pravilno znati paditi in to potem postane tisti refleks, ki ga imamo, da pri padcu potisnemo roke naprej. Vemo, da pride ponavadi do poškodb za pesti ali pa komolcev, pa ker roke ne zdržijo seveda tudi obraza, glave. Postane v parih mesecih to refleks, pravilno paditi in se zaščiti. In Jigoro Kano, ki sem ga prej omenil, ustanovitev juda, njemu je bil cilj sestaviti, zbrati tehnike, ki jih lahko tudi na treningu z polno amplitudo vadimo. In to pomeni, da jaz vsako tehniko, ki jo potem poskušam na tekmi izvediti, kaj so večinoma meti, pa poskusi prisiliti nasprotnika do predaje, jaz lahko na polno moč izvedem vsa ta met 100-krat na treningu. Jaz se bo nasprotnik po vsakem tem metu pobral in se mi postavil spet nasproti in lahko spet izvedem. Se pravi, s polno amplitudo, recimo pri karateju bi to tako izgledal, da poskušam izvajati nek udarec in če ga hočem na polno izvediti, pomeni, da gre nasprotnik v bolnico vredno, pa se zlomi nos. In to je mogoče tudi ta razlika, da so res tehnike, ki mogoče tudi zaradi tega, koliko je prvi vtis v športu, odvrača ljudi predvsej od juda. In ima, se pravi, tisti stereotip, da je pa to pretep, pa boleče. Je boleče, tako je danes verjetno vsak vrhunski šport, smučanje, kolesarjenje, ničesar več, ni dobenega rezultata, ni brez bolečine. In sem skoraj prepričan, da je pri judu tega dosti manj, kot imajo ljudje občutek, da je, kot pa rečeno, vrhunski šport je pa za mene sinonim za bolečino in trpljenje. Premalo cenimo tiste vrhunske športnike, ki res nekaj dosežejo, ker dobeden ne ve, koliko je od zadnjih truda, energije, solz, znoja, pa dobeden ne ve, da tisti eden vrhunski športnik, da izstopi, jih je mogoče sto, ko je isto poskušal
pa nekje na tej poti obtičali, pa vprašanje, ki so zdaj vložili energijo, znanje, trud, voljo, vlasten denar, pa jim ni uspel. Pa za takšno sploh ne vemo. Častimo tiste, ko mi je uspel, se dogajajo strašne, tudi tragedije življenjske, ko ljudje poželi, da uspejo. V enih delih sveta, recimo v Rusiji, sem dobil tak občutek, tam je eni tekmovalci, to je edini shod, v bistvu. Živijo v bedi, ali bo če šport uspel, ali pa bo zgino, ne vem. In je tukaj večja motivacija. In res je to, v tem vrhunskem športu prevečkrat, vsaj jaz, ker sem bil blizu, ne bom rekel, da sem bil tam blizu, opazujem to, prevečkrat vidim tisto v očeh, v načinu borbe, da se borijo za preživetje, dobesedno. Ampak ne z kvirjo svojega športa, ampak če ne dosežem tega rezultata, ne bom preživel, ne bom imel denarja, da gremo na naslednje tekmovanje, in če bom šel na naslednje tekmovanje, se ne bom ustil na olimpijado in sponzorji me pozabijo, zapostavljajo šolo zaradi tega, službo, drugo kariero in preveč športnikov živi danes v bedi. Zaradi takšnih stvari. Želi po uspehu, želi tistem, kar najboljše znajo, vložijo vso energijo, ves trud, enim uspe, enim pa ne. Jaz mogoče niti ne toliko zavestno, niti nisem imel možnosti neke v tistem obdobju vse vložiti v vrhunski šport, dosti manj razvito je bilo to in si včasih celo mislim, da je bilo malo sreče, da nisem svojo energijo, da sem tudi kaj druge, da nekaj je normalno danes službo in se lahko ukvarjam z judom dodatno kot veselje, hobi, raziskujem, pa tudi kakšen dodatni zaslužek za spotoma se najde. Jugoslovanski merilo, kot sem rekel, judo se je začel potem tistih letih, ko sem prej omenil, po drugi svetovni vojni širiti po celem svetu. Japonci so dost hodili po svetu, po samizni učitelji. Tako je v Slovenijo prišel Japonec, teh je bilo celo več, se pravi, izbiram informacije, berem o tem. V svetovnem judu je kar nekaj stvari zapisanih, čeprav manj, kot bi pričakoval. Ni pa neke literature ali pa zapisov o razvoju slovenskega juda. Sicer se tudi dela na tem, so neki zapisi, ampak vsem pa ne dobiš ven celostne podobe, kako je to takrat bilo, pa kako je delovalo vse skupaj. V glavnem v Celju rojeni Ivo Reja je bil še kot študent v Ljubljani, se začel ukvarjati z judom, to so stvari, ki jih pač jaz vem, lahko, da niso čist resnične, da niso čist preverjene, ampak tako je bilo men povedan, pa toliko sem lahko prebral. Se je udeležil teh treningov džiu-džitsa in kasneje juda. Na kratko povedal, on je bil pač prvi na področju bivše Jugoslavije še. Se pravi, hkrati tudi prvi Slovenec, ki dosegel stopnjo mojstrskega pasu pri judu, pri tem Japoncu. In je, se pravi, nek, ni začetnik, več jih je takrat, ampak spet z njega smo pač Celju najbolj ponosni, ker je bil Celjan prvi, ki je dosegel to mojsterski naziv. In se tudi ta človek se je ponesrečil, strašni planinc, alpinist in se je smrtno ponesrečil v Savinjskih Alpah, tam pod Škarjami. In tudi teh podatkov nimam vseh, pa me zanima še določene stvari, zdaj zbiram informacije, sprašujem malo ustanovne člane, še nekatere našega kluba, da bi nekje v tistem predelu Slovenskih gor je tudi nekje spominska plošča, pa je bila postavljena pred leti. Bil sem že na Klemenči jami tam v domu spraševal, če kaj vejo v tej plošči, sprašujem v klubu. Smo na dobri poti, mislim, da bomo najdeli. Probaj se bomo malo zorganizirati v spomin.
na njega iti, nekakšen izlet gor. V glavnem, po tistem času, ko se je ponesreče, so pač ostali njegovi prijatelji, stopili do družine in vprašali, če lahko uporabljajo ime. Ustanovil se je klub, judo klub Ivo Reja. Pred kratkim je praznoval 50-letnico. In je že v področju bivše Jugoslavije bil zelo vpliven. No. Bil je tudi poznan, tudi v slovenskem merilu do nedavnega. Kot vsak klub, po mojem mnenju, je v enem obdobju zdaj, ki mislim, da vsako društvo, klub, pa tudi mi osebno gledamo skozi, prihaja čase krize, pa potem spet uspeha in to je nek življenjski ciklus, ki se neko nihanje, ki je po mojem mnenju normalno in tudi treba enkrat malo paditi, da se lahko malo spet uspneš. Tako da je trenutno ta judo klub deluje odlično, z otroci ima ogromno podmladka, malo manj na vrhunskem področju, kjer je pa sosednji klub, judo klub Sankaku, kot sem pa rekel, je pa v svetovnem merilu fenomen in ga veliko bolj poznajo po celem svetu kot že mi, sokrajani, kot klub naš, mislim, kot država. Dosti manj ljudi v Sloveniji ve za Sankaku kot recimo Japonce v Tokiju. Eno zato, ker nas je manj Slovencev, drugo pa ne vem, ker ni, še vedno ni toliko prepoznal ta šport pri nas in razumljen. In to je meni tudi želja, vem, da ne morem narediti zdaj ne vem kaj, ampak s tem, kar se ukvarjam zdaj z judom za odrasle, začetnike, želim malo širiti to, dokazati sebi in tem, ki vadijo, da lahko se res vsak ukvarja z judom. Pač znotraj svojih zmožnosti in tako kot pri vsakem športu, vsak se lahko loti česarkoli, ni omejitev, ne bo je omejitev, meje imamo samo sebe in vsak tekmuje samo s sabo, najprej samo s sabo. Tudi jaz, ko sem na blazino stopil, ko sem imel nasprotnika pred sabo, na nedavnem evropskem prvenstvu, jaz sem se najprej moral s sabo boriti, da sem se prepričal, imam možnosti, sem sposoben, lahko in to je najprej borba z samim sabo. Šele potem, ko si s sabo počisto, si postaviš nov cilj in to je nasprotnik, ki stoji pred tabo. Če si naredil vse, kar zmoreš, vse, kar v tistem trenutku lahko daš, vložiš, potem si zmagal, sigurno zmagal, vse v tistem boju s sabo, če pa to bilo dovolj tudi za premagati nasprotnika, je pa tukaj slajšati.